si predstavljam, da so problemi mladih v celju, tako ko, bom rekel, problemi mladih v Sloveniji in, bom rekel, širše v svetu, ne. Vsi se soočamo, bom rekel, z vedno manj delovnim mesti, se pravi pač kar se tiče zaposlovanje in s tem predvsem povezano osamosvajanje mladih. To se mi zdi, bom rekel, tista ključna zadeva. Slovenija je po tej zadnji raziskavi Mladina 2010, bom rekel, se dogaja, da je skos nek odklon, da smo skos na vrhu lestvice, smo na vrhu lestvice, kar se mi zdi pozitivno potem po številu študentov oziroma diplomirancev, ne. Smo v vrhu v bistvu po tem, da najdlje časa živimo doma, ne. Smo v vrhu v tem, da je največja brezposelnost, bom rekel, med mladimi v Evropi, ne. Tako da, bom rekel, so pozitivno pa negativne strine. In to so pa šesti problemi, s katerimi se soočajo. Kar se tiče mladinskega centra kot takega, se mi zdi pač, da predvsem promo zapolni ta njihov čas, ne, se pravi nekih aktivnosti, ki jih izvajamo za mlade, predvsem pa bolj kot to, da mi izvajamo, bom rekel, aktivnosti za mlade, da so mladi tisti, ki so inicijatori teh aktivnosti in da mladinski center temu namenjen, da mladi pridejo v mladinski center s svojimi idejami, mi jih pri tem, bom rekel, pri njihovih pobudah jim pomagamo, jih suportiramo, da te projekte izvedejo. Na ta način v bistvu dobivajo izkušnje, se srečujejo z vrstniki in, bom rekel, dobivajo nek občutek odgovornosti do okolja, predvsem pa, bom rekel, neko postane bolj samozavestni, izboljšajo svojo samopodobo, no in to se mi zdi zelo pomembno, bom rekel, v fazi odraščanja in seveda pa tudi, kar se tiče samega osamosvajanja. Mladinski center v lanskem letu dobil mladinski hotel. Se mi zdi to zelo pozitivno za samo Celje in, bom rekel, širšo regijo, ker smo v tem času, bom rekel, gostili kar nekaj aktivnosti za mlade, ne. Na eni strani govorimo o turizmu, se pravi razvijanje mladinskega turizma v Celju in okolici, kjer se kaže, da je, bom rekel, regija potrebovala en tak objekt, da je ta potencial v bistvu razvoja turizma. To, na drugi strani pa seveda pač to, da so mladi, da se pri nas srečujejo mladi, ne, mladi z tujimi, bom rekel, sovrstniki in na ta način teče nek medkulturni dialog, spoznavajo druge mlade in pa seveda pač v okviru teh aktivnosti, ki se izvajajo, predvsem mednarodnih izmenjav, ne, spet dobivajo te neke veščine in kompetence za, bom rekel, za svoj nadaljni razvoj, ne. In pa seveda to, da se v mladinskem centru, bom rekel, se pač zdaj dogaja, ne, se je ustvaril en tak pozitiven duh, kar se tega tiče, ne, pač postane pravo središče mladih celotne regije, ne, Celje je pač kot srednješolsko središče, pa tudi, bom rekel, visokošolsko, višješolsko središče, tako da to je v bistvu super, no, in tak objekt daje res eno dodano vrednost, no. To se tudi vidi predvsem pač po številu turistov, no. Če se primerjam z drugimi mladinskimi hoteli, ki so tudi dobili, recimo, financ, mi smo dobili evropska sredstva za ta projekt, ne, in v tem času nas je dobili 10 mladinskih centrov v Sloveniji, ne, in je mladinski center tist, ki ima v bistvu najboljšo zasedenost, ne, tako da to še potrjuje in na eni strani, bom rekel, dobro delo mladinskega centra in pa seveda pač potrebe, ki je bila v samem okolju, ne.